Joj, Marta, kako ti je? Evo, pozdrav u novi daj, kuhajmo s Malinko. Danes je z mano Taja Cekuta, dobrodošla. Bravo. Hvala, ki si se odzvala na povabilo. Ni problema, z veseljem. Za tisti, ki še Taja ne poznate, je mlada nadobudna pevka, stara komaj 16 let in odlična influencerka na Instagramu. Drugače pa, koliko dolgo že sodeluješ z Malinko? Leto pa pol, mislim, da. Ta je namreč Malincina ambasadorka, za Malincin portal ustvarja res odlične recepte, zdrave. In še tako lepo zvedala slikce, ki jih pošla, da bi kar slikce narajš pojedla, tako da, vsake čas za to. A sama fotografiraš ja. Te? Ja, pač ful me veseli in tako da. Kaj fotografija ja. Ustvarja? V bistvu vse po malem in pol vse to združim in zdaj je nastal Instagram profil in... Koliko časa pa se že v bistvu z Instagramu ukvarjaš? Okoli 2 leti. Aha. Ampak je šlo vse po čas, po korakih. Mislim, meni se zdi, da je šlo hitro, gledam tudi, da že imaš tako sledilcev, veš. Ja, tudi vsaka čas za to, ful dobro delaš, bomo še kaj, kako rekli na to temo. Da vam danes povem, nas bomo ustvarjale v bistvu tako nekaj sladkega. Odločila sem se, da bova delale zdrave milčnite, torej zdravo različico tegale. Ti si rekla, ja, zakaj sem se to odločila, zato ker ta je rekla, da to imela zelo rada, ker je bila mala. Ful, pač res, tako skozi sem to jedla. Zdaj sem se odločila, da bomo naredile zdravo različico tega in domačo in ful dobro. Tako da, jaz predlagam v bistvu, da mi nekaj začnemo. Recept je zelo enostaven, preprost, malo sestavin, hiter je gotov, tako da bodo vse videli tekom današnje oddaje. Super. Torej, gremo v akcijo. Ok, prvi del, recept je sestavljen iz 2 delov. Torej, prvi del je biskvit, drugi del je pa krema. Prvo bomo pripravili, da je biskvit, ki se naredi iz 4 sestavin in sicer bomo rabile 4 jajca, med, potem pirino belo moko, 5 žlic in, kak se še pozabila, kakao. Torej, da bo malo čokoladno biskvit. Dansko bo sladica zgledala, ne, bom pol odprla, isto kot tale, ki je original. Torej, zdaj boš ti zmiksala jajčka? Lahko. Ok. Zdaj prva stvar je ta, da bomo mi ločile rumenjake pa beljake. Bom jaz kar tukaj le noter in tudi tole strla jajčka. Kaj pa ti rajš kuhaš? Sladke recepte ali slane? Ja, čisto odvisno. Imam dneve, ko bi rajši slano jedla, pa ja? Dneve, ko bi rajši sladko. Tako da, oboje, no. Aha. Nimam neke želje, da bi sam sladko kuhala, ne pa da bi sam slano, tako da. Ja, mene vse veseli, no. Obojne recepte, ja. Imamo sladke. Ja. Kaj pa, kje si se pa naučila v bistvu kuhati? V bistvu od moje babice, po atjovi strani. Z njo sem tako zelo rada kuhala, že od malega in ja, zdaj mi je dala spodbudo, da zdaj še delam to, kar sama hočem, tako da sem zdaj tu in tu je v daji z Malinco, tako da, ja. Kaj pa ideje za recepte? A to se v bistvu kaj po internetu brskaš, od kod dobiš ideje za stvari? Odvisno, no, rada pač kaj povrstam tiste osnove, pa rada sama kaj dodam svojega, ne, da ni zdaj čist prekopiran. Ja, da je pač nekaj posebnega. Jaz sem zdaj ločila rumenjake pa beljake, pa bomo posebi stepli, ti boš beljake stepla v trd sneg. Dobro. Potem bomo pa stepli še rumenjake skupaj z medom. Ok. Da bo, to je pa v bistvu pol to del za biskvit. Tako da. Takle, jaz ti tole dam. Zdaj bom malo glasno, tudi da bomo v bistvu vmes malo bolj tiho, ker nas ne bote slišali. Evo ti lahko kar začneš. Jaz sem pa tole. Evo, mi pa delamo zdaj sneg. Miksa tudi približno 3 minute, tako da se stane, da bo fajn trd in kompaktni. Upam, da me kaj slišite. Vse bo šlo hitro. Dobro, evo, beljak imamo pripravljen na takle način, ja. Mora biti to, da je trd, da ne teče. To je prva stvar, druga stvar, ki moramo pa narediti, pa da moramo v bistvu te rumenjake, ki so nam ostali dodati in 4 žlice meda. Torej ena, zdaj kak med imate, nima veze v bistvu. Ni pomembno. Ja, zdaj je lahko cvetlično, pač kakršnega imate doma. To ne bomo komplicirali, evo, takle, zdaj bomo pa še tole v bistvu mi dve zmiksale, boš tudi kar ti? Ja. Ok, se tole pa res 2 minut, čist malo, tako na hitrco. Jaz bom dala, ker ne bom nič. Ja, ja, ja. Ja, ne rabim, ne rabim, ne rabim, ne rabim. Evo, zdaj zmiksamo še rumenjake z medom, potem bomo pa to vse skupaj združili v maso, torej biskvitno maso, ki bomo dali peči.
za 6 minut. Pozabili smo pečice za pečiranje. Tako smo prvo rekli. Ja. Pečice morate takoj prikati na začetku, ko začnete kuhati. Ja, po moje bo, evo, pečica je prižgana, v glavnem na začetku, pred že da kuhati, prižgite pečico, da imate pol že segreto, mi da smo seveda pozabili, ker smo bile, veš, malo živo. Teda ja, zdaj imamo to dvoje, zdaj Tom bo što posled bi, za kaj smo lepo mi da že pripravili. Torej, en del stepen sneg, drug del rumenjaki z medom. Zdaj moramo pa dodati še moko pa kakao in sicer bomo zdaj prvo dodali k temu, moko pa, ja, tole bomo pobrisale, tole lahko v bistvu tudi dama kar stran, ker ne bomo več rabile. To da me, evo, tole pobrišimo, da imamo lepo površino. Ja. Ok. Zdaj bomo pa tole, beljak bomo dodali na koncu, zdaj bomo v to maso, se lahko tudi ti mešaš, pa ti bom jaz dodajala, dodali 5 žlic kakava, dodali bomo tale surov kakao kriolo, kriolo je ena najboljših vrst kakaoca, drugače pa fajn, tale kakao, ker nima dodanega nec sladkorja, to je v bistvu 100% kakao. Jaz ti bom zdaj počasno dodajala 5 žlic, ti pa sem lepo meši. Okay. Fajn je, da skozi proti mešate, da se skozi lepo masa dela, da bo pol taka mehka, pa da bo tudi pol narasla v pečici. Peče se pa res sam 6 minut, teda je res hiter pečen biskvit. To, kako imaš pa ti kaj plane za prihodnost? Zdaj si začela z Instagramom 2 leti nazaj, imaš več kot 25 tisoč sledilcev, kar je res ogromno za Slovenijo. Poješ, ustvarjaš recepte, kakaj imaš plane za, kje se vidiš čez 5 let? Ja, v bistvu si želim čim boljš, ne. Zdaj ne vem, kam me bo zanesla še pot, ker še odraščam in se moje želje še spreminjajo, ja. Ja, ja. Tako da to. Drugač pa zelo še želim postati obrazni model, no, to mi je takoj cilj, da pač, da bi me ljudje pač razumeli, pa pač mene je malo kot sam influencerko, ne, aha. Ker... Torej, da jim dodaš nekaj več lahko še. Ja, da dodam še svoje razmišljanje lahko okay. Drugim, pa pač... Bolo da si vzor pozgled. Ja, da ostanem v tem, pa da najdem tudi kako tako službo povezano s tem. Tako da, je pa v bistvu to. Cool. Bomo videli, ne, kam. Kam te bo pot zanesel. Se tako je, pač nekaj načutuješ, potem itak vidiš, kam te pot prinese, ne, pa so... Pa vedno kje drugega pa nove, ne. Še, meni se še danes zdi, da ne vem točno, kjer bom smer bom šla, veš, vsake pol leta je nekaj drugega. Kak danes boh ne vem, kaj delam, tako se sem sprašam. Takle, super, to smo naredile. Zdaj bomo pa dodali, zdaj imamo res tako čokoladno kremo že, zdaj bomo pa dodali noter še 5 žlic moke. Uporabljamo belo pirino moko. Zdaj, pirina moka je v bistvu staro davno žito, malo je, vmes smo ga malo pozabili na njega. Je pa drugač sorodnica pšenice, sedaj imamo malo več vitaminov, mineralov, malo manj glutena in tudi malo manj kalorij kot navadna pšenična moka, pa manj je predelana, zato tudi bolj hranljiva. Če jaz tudi uporabljam. Uporabljaš? Ja, se vem, tvoji recepti vse. Pa recepte pa še objavljaš pol tudi na Instagramu. Ja, zdaj čisto odvisno. Ponavadi dam kar link do vaše spletne strani, kjer so pač recepti. Tako da si lahko pol tam pogledam, no, še najbolj smiselno se mi zdi. Ja, tako da. Zdaj pa smo dali moko, zadnja faza je pa, da počasi dodajamo sneg in mešamo. Malo je sitno zelo za mesečno, bom ti malo več snega dodala, da bo šla kaj bolj, da bo bolj tekoče. Tako da v bistvu domešamo še sneg, potem bomo dali v pekač, pečico imamo že segreto na 175 stopinj. Tekle bomo pa v tek velike pekače, ta je 20×40 cm. Načeloma, če hočeš imeti zelo tanko testo, lahko tudi 40×40, to je tist pekač, ki je v bistvu za celo pečico. Zdaj to čisto po želji, jaz sam reči, da je moče malo bolj debelo testo, da bomo malo manjšen pekač upekli. Čakaj, ti dodajam še te stvari zraven. Kak pa glede petja, kak imaš pa tu naprej želje? Ja, da bi čim bolj uspešno dokončala še novo pesem, no. Zdaj, eno imaš posneto. Ja, eno že imam pa napisano. Aha, pa to si sama napisala, ti kdo napisala? Ja, sama. Sama. Si pa res vse stranska. Pač tak se mi zdi, da več ko znamo, več veljamo, že starši me že od začetka to učijo.
In delam tudi pač na tem, da ne sam, da sem na Instagramu, da pač sem povezana še s drugimi pač stvarmi, poleg tega pa pač, da sem dober človek, pa da nisem zahrbna, nesramna do ljudi, tako da. Se mi zdi super razmišljanje in to zelo dolgoročno. In tudi zaradi tega se mi zdi, da lahko priješ do takega števila sledilcev in da te malo ljudje radi in te spremljajo. Pa, vem pa, da itak vsakmu biznis, oziroma vedno je tak, da vedno je pa se najde nekdo, ki je zavisten, pa ti mogoče ne privoši. Mm. Kako pa kak se te, s tem soočaš, ker vem, da posod je tako ja, pri nas. Ne? To je posod, ne. Nikoli ne morem reči, da tega ni. Na začetku moram pač priznati, da me je pač zelo prizadela, ampak jaz tak pravim, da se iz napak učimo in sem tudi spoznala, pač, da vsi ljudje pač ne privoščijo, ker mogoče sami v življenju nimajo vsega poštiman. Tako da, zdaj trenutno se ne obremenjujem več s tem tak, itak da me še vedno prizadane, kaj, ker sem pač le človek, imam čustva, ne, tako imamo vsi. Tako da drugače pa ja, pač mislim, da moramo na sebi graditi, pa ne na mnenju drugih, no. Če sami sebi moramo biti všeč, no, to je pomembno. Tako, to je prva stvar, pa da imaš ponec, da se obkrožajo z ljudmi, ki te imajo radi, pa ja, te razumejo, pa te podpirajo. Ja. Jaz tudi mislim, tudi pri nas, mislim, imam iste izkušnje, tako da ja, pač vedno je tako. Tako, ko si malo bolj izpostavljen v javnosti, ja, pridajo, je to posled. Ja. Tako da to je tako treba sprejeti na začetku. Ja. Preko sistem sprijazniš, bolj še polažen, pol nadaljuje stvari. Da. Fajn, da že, v bistvu, ko si toliko mlada, že na tak način razmišljaš, kaj eni to začne, a veš, če. Ja. In kako pa drugačen tvoj dan poteka, ne vem, imaš ful nekih stvari, aktivnosti, ko si aktivna, kako si organiziraš šolo pa vse ostalo? Zdaj, jaz sem se opisala na gimnazijo, ne. In je res veliko učenja, veliko časa moram dati in sem tudi zaradi tega zdaj na Instagramu bila malo manj aktivna, ne. Tako da to, drugače pa zbudim okoli šestih. Okej, okay. Jaz sem sem tudi začasti kar povejna, kako tvoj dan, jaz sem pa sem tudi maso zdaj, ko smo naredile, sem pokažem to, kako izgleda. To bo mami zdaj zdaj dala v tale pekač. Je pa prije pa čisto tanko, v bistvu, da ne vas ne bo strah, se naraste, ko se peče. Da vas ne bo strah. Ja, no, kako, a veš, jaz, ko sem prižadala, ker sem ko bi tole namazala, je bilo čisto tanko smisla, jo, tole že ne bo vredo, ne, to sem premal mase imam. Okej, okay, sorry, ko sem te prekinila, to je nam tako potekati. Ja, no, pa grem v šolo, pa sem do kakih treh, imam v pouk, ja. Ob sedmih se nam pa začne nekaj takega. Ko pridem domov, se ponovadi grem učit. Ja, pač, tako si rekla, vse stransko, hočem biti uspešna in zato se tudi za šolo trudim. Je pa pač res, da nimam pa zdaj toliko časa, ko ga imajo pač drugi, tisti, ko ne trenirajo, ker vem, kak je še za tiste, ko se športi ukvarjajo, ker sem tudi sama trenirala košarko. A, res? Zelo za okja, ful. Pa. A zdaj pa, zdaj si pa, ne, ne več. Ne, pač sem gotovila, da... Da te druge stvari bolj zanimajo, ja. Tako da to. Pol hodim v fitness še. Pa kar ostane pa za Instagram, med šolo si ne morem kaj preveč privoščiti, ne, da sem aktivna na socialnih omrežjih, se pa trudim, ker me pač res veseli, pa moramo delati, kar nam je všeč. Tako, se strinjam. Evo, jaz sem to zadala noter. Super spela. Mi da bomo dale tole sam srne in dama se preč. Okay. 6 minut moramo štopati. Da ne imamo preveč, ker če ne se tudi preveč, da peče. Damo peče. Ja, kar da je noter, ja. Tudi imamo uro, je 7, ko bo 13, bomo dale ven. Tak, evo, mi je to pečemo, vmes, ko se bo peklo, bomo mi da je pripravile še kremo za vmes. Ops, malo bomo tudi sem pobrisale, da bomo imeli lepo mizico, pa lahko se kar lotimo kreme. Okay. Zdaj, za kremo rabimo 5 stvari, mascarpone mama, sladko smetano smo že prej steple, da ne bomo spet ropotale s tem mešalnikom, drugače 100 ml sladke smetane, nismo nič sladkale, pač sem zmiksale 250 g mascarponeja, potem bomo dali eno zvrhano žlico tega nastrganega kokosa, 2 žlici meda in tole še in eno žličko konja glukomanana. To je v bistvu živilo, to mislim, verjam, da vse stvari ostale poznate za konjak. Jaz ga ful veliko uporabljam zadnje čase za pudinge, ker fajn zgosti stvari, drugače pa rastlina, ki je posušena, zmleta v prah in ima sposobnost, da v bistvu nabrekne. Torej, v bistvu, daš v puding in modli ful dobro teksturo, tudi v tej kremi bo v bistvu naredila, da krema ne bo tekoča, ampak bo fajn kompaktna in da bo v bistvu pol lahko vmes namazale. Drugače pa konjak znam potem, da je eno od živil, ki pomaga pri hujšanju zaradi tega, ker vsebuje 65% vlaknin, ko ga poješ, v želodcu v bistvu ima sposobnost, da nabrekne za 200 krat, torej
krat 200 zraste in ustvarja občutek sitosti. Teda to glede tega, enega pijo samo z vodo, v bistvu, ki jim pomaga pri hujšanju, minega pa jaz ga popravljam predvsem pri kuhanju pudingov, peciva, tudi kruhko brez moke, ful enih sem pa naredila. Teda, zelo vse stranska zdelca, teda teh pet sestavin ne rabimo in bomo naredili kremo. Eno posodo še rabimo, da vam se to razmešale, ja. Bomo kar o tem. Pa lahko v bistvu kar ti, dejansko moramo skupaj zmešati smetan, ali pa če bi pil kar o te noter skupaj vse dale, ja. Ko je že smetana. Ja, dajmo. Pa kar to. Ali bomo še nekaj zamešati? Ja, vse lahko kar žličko. Žličko? Ja, ok. Pa ti mi je zdala 100 gramov, 100 ml zmiksane smetane, torej pa da je kompaktna, ne tekoča. Mm-hmm. Zdaj bomo dali 250 gramov maskarponeja. Okay. Tako zmešaš. Potem bomo še pa dodali dve žlici meda, eno žličko konja glukomanana, pa eno veliko žlico nastreganega kokosa. Tak. Evo, jaz še eno žličko vzela. Bo šlo z žlico, se bo šlo, ne? Bo počas, ja. Počas, ja. Takle, bomo dali prvo še. Takle. Eno malo žličko. Zdaj, kolj nekaj nikoli ne sme dati preveč, da mi ja. Pol preveč gosta. Mislim, ki se fej strdi lahko. Teda, eno malo žličko. Uh-huh. To je približno 3 grame. Če bomo v gramih, ampak ne rabimo biti toliko točni. Tule bom dala še za eno zvrhano žlico nastrganega kokosa. Takle. Super. Pa dve žlički meda. No, že zdaj to dobro skleda. Ja. Tale krema je ful dobra. Jaz sem že tale recept delala, stestirala. Smo videli, ja. Ja, poskusila, zelo je dober. Drugače bo to tudi eden najbolj popularnih receptov v Malinci. Evo, super. Čekaj. Mama, še dve minuti odmišla sam za testo. Ja. To pa imamo pečenega. Teda, to imamo. Super. Tu pa sestavine se pa narabi noč sam zmešajo, se sestavine za kremo skupaj, narabi se nič miksati, nič kuhati, nič to dejansko to na hitrico. Kaj pa tvoje recepte? A to si že rekla, da v bistvu sama fotografiraš, pa si ja. Učila kaj fotografije ali to Ne, v bistvu mama z očem ful enakih hobijev. Aha. In tudi on rad slika, tako da sem dobila pol tukaj. Ja. Zdaj spodbudamo. Pa to pa tudi tvoje slike za Instagram dela? Jaz pa oče. Aha, vidva za Atijom v bistvu sta. Ja. Mislim, ful dober, morate jih pogledati na Instagram, ker ima ful dober način, v bistvu... Ali jaz isto tri objave? Ja, ona ima tak tri objave, eno za drugo, ko v bistvu ustvarja neko kompletno ja. Zgodbo oziroma sliko. In je ful zanimiv način komunikacije, pa me zanima, zakaj si se odločila za to oziroma odkot ideja, da si na tak način začela? To sem dobila že toliko vprašanj in to je prišlo, v bistvu, ker en dan sem pač hotela biti, jaz pa ne bom to, kar so vsi drugi, pa bom nekaj svojega, pač nekaj, kar mi yeah. všeč. In potem sem se to spomnila, pa sem šla, sem pa opazila še druge Instagrame. Yeah. Sicer niso bili na tak način, ne, yeah. in zato sem bolj tudi to ohranila. Uh-huh. Vmes sem imela tudi nekaj tiste. Ja, sem videla, da si imela pač malo ampak tiste se mi zdi, da mi ni bilo tako. No. Nic bilo všeč, to, yeah. Drugač pa to, kar pa zdaj, pač mi je pa zelo všeč. Pa boš v tem stilu nadaljevala? Verjetno, ja. Ja, ne mislim, ko pogledaš, veš, Instagram ja. Je taka vizualna platforma in ko pogledaš tvojo, res tisto, wow. Hvala. Vse ful lepo zgleda, no. Ok, pa te objave načrtuješ, ali so to spontane stvari? Ja, bolj spontano. Spontano? Spontano, ja. Ja, ok, cool. Pač eni imajo to še ful načrtovano, ja. Za en mesec naprej, ne? Ne. To pač spontano, ja, tako, ok. Ja, ko imam čas, se slikam. Ja. Pa je to pa, to. Pa je to to. Kar bo. Ja. Ne, ful fajn, sve dobro. V bistvu, če ti to uspe spontano narediti, je ja. Itak še pol imaš ful rezerve, ne, še za bolj. Odlično. Jaz mislim, da tale najna, recimo, bo pustimo še minutko, da bo 14-ka, bo pa to, da imam ven, fajn, da preden biskvit, biskvit imate potem prepoloviti na polovico, da ga preden namažete kremo, čist malo hladite, da ni preveč vroč, da se, pač, da se ne bi krema potem, veš, otekočila, ja, ja. Ne. Mi da bomo tole probali, da bo, upam, da se bo hitro hladil, namažemo vmes, z kremico, damo drugo plašč čez in danes, ko smo gotovi. Zdaj, ena varianta je, da se kar lote pol tega milkšnita lahko ga date po hladilnik. Meni je še boljši, če je kako urcu dve v hladilniku, da se fajno hladi. Mm-hmm. Se mi da še boljši, až pa se malo prepudi. Mi da bomo kar. Ja, ampak mi da bomo danes kar probali. Ja. Teda ja, jaz sem dala tole zdaj iz pečice. Samo okay. Tole še bomo vzela, da se ne bomo opekla. Mm-hmm.
Takle biskvit izgleda super. Tule ga zala, čekaj. Evo. Ful lepo. Lema ugasne, da ne bo to. Evo, super, biskvit je pečen. Dale ga bomo ven iz... Bom biskvitek je dala, le. Dakle, ven iz tega. Evo. Takle izgleda, malo je narastu. Ni pa zdaj tako ful, zato ki tako ful pa itak ne sme zaradi tega, ker ga bomo... Ja. Tako, jaz sem samo tole na tega pekaču maknila. Ok. Evo, zdaj pa najna naloga, v bistvu, da to prerežemo na polovico, dodamo izpeki papirja in bomo potem potem tule gor na tej deski mi dve ta biskvit naredile. Nož sem si jaz nekam pripravila, pa tule mi že zgubila. Aha, ok, hvala. Takle nož rabimo pa tole, da še lepo dobimo dol tole izpeki papirja. To si lahko pomagate z, aha, s temle, takle. Evo, pekle sem pa biskvit 6 minut na 175-180 stopin, po moja čisto dosti. Takle, evo, super. Takle, še na tej strani. Vmes se bo malo ohladil, tudi da bomo pa lahko krmaso namazale. In je to. Zdaj pa sam daj s polovico že zadanem. A je, bo nekaj takega? Ja. Bo? Ja, bo. Ja, pa eni strani je še malo čez. Evo. Takle. Evo. Takle. Evo, ena polovička. Tukaj bomo v bistvu zemlje tole namazale gor. Ok. Bomo kar namazale, še malo počakamo. Nema kar namazati. Fajn je, da vsaj malo drugače vi počakate, enih 50 minut, da se na tekočini. Mi da bomo sicer to zdaj namazale, pa dale pol hitro malo hladilnik, pred bomo probali, prav? Teda, ok, pa lahko ti kar namažeš tole mastico čez, pa bomo pol sem čez pokrile. Super. Je pa tako mase, pač malo bolj nadepilo, ker je pač tako dobro. Zdaj pa, če pa delate pač čez cel pekač, tako sem prej rekla, je pa vse skupaj bolj tanko in mase je pač malo bolj tanka in testo je malo bolj tanko, da čist poželi, kar vam bolj odgovarja. Odlično. Zdaj pa še pa tega je zdala, veš ven, da bo zapreš primerjavo, ne? Ok. Takle. Pa to čist do roba? Ja, čist do roba bomo namazale. Pa pol sem lepo čez, se še pa malo potapka, ne, da ni panike. A sem malo pol isto tukaj, takle, na hitrco. Takle, evo, super. Pa imaš še pol, torej so tvoji, če zdaj poznamemo, tvoji hobi, so torej kuhanje, fotografija, Instagram, petje, ful enih stvari. Ja, ful je stvari, no. Ne veš pa, v kjero smeru teh te bo najbolj, mislim, kaj tega, kaj najbolj veseli, ali je še ne veš? Še samo, ne vem, vsa me veseli po malem, tako sem rekla, tako da s časom bom pa verjetno tudi ugotovila. Kjera je tista. Ja, kjera je tista. Se še ne pa več stvari, le. Ja. Evo, zdaj pa pokrijemo s tem, dakle. Kako dober zgleda. Bomo zdaj še malo mi tako oblikovali, da bomo lep zgledno. V glavnem, to je zdaj prvi del. Evo, mi da smo tole imele 15 minut v hladilniku, to, da se je malo hladilo, zdaj bomo pa razrezali pa probale, pač najboljši del kuhanja, ne? A drugače rada ješ? Ja. Kjera pa je tvoja najljubša sladica? Vse. Največkrat jem s čokolado, no, to imam najrajši. Z sadjem tako bolj neko, ja. Aha. Tako da ja. Lada bo pa tole zdole, ne? Evo, postaja tvoja najljubša sladica, jaz tudi mislim. Pa je mi bilo, da še malo dlje pustimo, ampak mi je sem pač neočakane, kot sma. Lačne. Lačne, bomo to zdaj že probale. Da se še bi krema malo bolj strdila. Evo. Super. En košček. Ma še nisem že odrezala. Evo. Drugače pa tudi, da ste se tudi lahko 3 dni komod v hladilniku pustite, čeprav pa navadi ne bo ostalo tako dolgo. Evo, tako. Zdaj pa čas, da probamo in da poveš oceno, ne? Če bo vreva recepta, ne bo. Drugače vsaka tudi kjero roko prime to pa pol, kaj poje. Ja, slaže. Ampak mi idemo danes kulturne pa to.
Fulno dobro. Dobro? Mhm. Tudi med ful. Med ful narediti zelo dobro, pa malo kokosa. Glih, glih prav, mislim, da je vse. Tudi, tudi vidite, je malo bolj debelo testo. Ja. Lahko pa se tako se nekaj naredite tanko različico, ampak jaz mislim, da kakorkoli bote naredili, bo zelo dobro. Res super. Koliko bi dala, evo, vse od 1 do 10? 10. Odlično. 11. 11. hvala, ker ste bili z nama. Upam, da ste sprobali recept. Vse sestavine pa točno navodila najdete levo zgoraj. Če vam je bil recept všeč, dajte všečkati, kako komentirati, slediti nam na YouTube oziroma Instagramu in se vidimo v naslednji vdaj. Hvala, da si me povabila, ne? Ja. Z veseljem sem prišla, tako da... To je to. Ja, se gledamo in vidimo. Čau, čau! Čau!